In leta 1984 smo pa v Tuhinju končno dobili asfaltno igrišče in takrat je tudi nastalo to našo športno društvo Tuhin. No, pa najprej poglejva, kdo je tako ustrajen, da kar kliče in kliče. Dobar večer. Pa dober dan. Odkud kličete? Iz Podbočja, Slavko. Slavko, povejte, poslušate vdajo? Ja. Ja, imate kako vprašanje za našega gosta iz Tuhinjske doline? Niti ne. Ja, pa ste ravno zdaj poklicali. No, pa mi samo povejte, ali radi zahajate kam v naravo, se ukvarjate s kakim športom? Ja, s kolesarstvom. S kolesarstvom. No, potem bo pa v eni od prihodnjih vdaj bomo pa malce več rekli o kolesarstvu, no. Zaenkrat pa vseeno najlepša hvala za klic. Hvala. Ja, adijo. Matej, da vas ne bom preveč mučila, bomo dali najprej še eno po domače. Super. Plesal. Če bi jo sploh plesat znal, a ta mlad naš zaklad, znajo sem za šankom stat. Mi pa smo urizel jo eno po domače, pa ti punce smo objeli. Predsednik športnega društva Tuhin. Matej, rekla sva, da se je društvo ustanovilo leta 1984, leta, konec leta 2006 pa se je zgodila ena velika sprememba. Ja, do leta 2006 je prišlo do ponovne oživitve društva, ker društvo je v začetku tega tisočletja nekoliko zamrlo. Predtem so bili izredno aktivni predsedniki športnega društva, zlasti bi tukaj izpostavil gospoda Kemperle, potem pa se je gospod Kemperle odselil in nekaj je aktivnost društva zamrla. Leta 2006 smo se ponovno zbrali mladi in smo zgodbo začeli popolnoma na novo. In kdo je bil tisti glavni pobudnik za obuditev društva? Večinoma mladi. Mladi po srcu, mladi nasplošno. Pogrešali so eno organizirano športno dejavnost in nekako je bila vse splošna želja, da se vzamemo skupaj in nekaj naredimo za kraj in za mlade. Se pravi, društvo ima funkcijo tudi povezovanja mladih oziroma povezovanja ljudi? Ja, v našem športnem društvu Tuhin se izredno trudimo, da povezujemo kraj in pa krajine med seboj. Tukaj ima izredno pomembno vlogo naša spletna stran, na kateri praktično objavljamo vse lokalne aktivnosti, ne samo športne, ampak vse mogoče, vse stvari in poskušamo biti ena taka povezava med vsemi društvi in pa krajani. Ja, veste, danes sem na vaši spletni strani videla nekaj, kar mi je zelo padlo v oči, in sicer logotip Radija Veseljak, tako da pohvalno, kar paše zraven. Ja, res je, ko smo zvedeli, da nas boste povabili v oddajo, smo tudi v našem napovedniku, kjer ažurno obveščamo o vseh aktivnostih naše krajine, obvestili tudi, da bo predstavitev našega športnega društva na vašem Radiju Veseljak, ki je zelo poslušan v naših koncih. Kateri je pa kakšen ansambl prav iz vaših krajev? Zelo znan ansambl iz naših krajev so prav gotov bratje Poljanšek. No, potem pa da slišimo eno poskočno od bratov Poljanšek. Šport. No, Matej, pa poglejva, če ima kdo kako vprašanje za vas. Dobar večer. Dobar večer. Dobar večer, odkud kličete? Iz Česni, spod Menino planino. Aha, to je pa Tuhinjska dolina, to je pa ta naš predgovornik, ki smo zapeli zela z našega kraja. No? Aha, a gospa mi poveste še, kako vam je ime? Anica sem vsak dan še. Aha, Anica, se pravi, vi ste iz teh lepih koncev Tuhinjske doline. Ja, kar pridite kdaj pogledat, pa smo veseli, da je rad pojemo tudi pa. Aha, kaj pa radi pojete? Vse take domače pesmi. Aha, super, imate kako vprašanje za našega gosta? Ja, lepo bi je nekaj povedal z našega kraja, ampak jaz da povedal, da je bil tudi moj sin, ki je s tem
По домаши ме споведава. Я, кър повете. И Сухиня ще бъде скупи у спорту, па тале наш председник. Матей? Не, тале Ишишниц. Иглич Райко. Я, Иглич Райко. Михен. Ще играва с братом, па с моим синам в Лъблатницах ногомет. Ага, лепо. Я, то сме мел великта, па ес ви ще кажу спортмен друштво Чечнице. Кът пик те погледат, па бом на игрището грай. Я, та Райко Еглич е из ваших краю, из Циркуш, ми два са добро познава, са добра приятла, он е тут med другим е бил, дъргач, други председник спортнега друштва Тухин, здай па вот спортно друштво Чешнице. Ja. Зло загнан, делеван фант и мислам да ми зло успешно съделуемо, мамо туди скупне проекте спортно друштво Тухин, па спортно друштво Чешнице, они ja. Са изредно загнани с тем отекам. Мурмо кар дат похвала усъм. Тако е. Най-липша хвала за клип. Лъхко ноч. Добър вечер. Хало. Добър вечер. Хало. Нека е прекинило. Па грива мидва напрей к вашему друштво. Занима ме, организирате каке традиционални приредитве? Ja, organiziramo tudi tradicionalne prireditve, zlasti je zelo aktivna naša nogometna sekcija in sicer nogometna sekcija organizira razne nogometne turnirje, organizira se tudi 12 tur nogometa, udeležuje se številnih turnirjev, tudi košarkarska sekcija organizira redno košarkarske turnirje, ravno kar smo imeli v aprilu enega in moram pa tudi pohvaliti pohodno sekcijo, ki je organizirala pohod po vseh 10 vseh krajevne skupnosti, ki je pred kratkim zelo lepo uspel. Aha, in kako je bil dolg ta pohod? Ta pohod v kilometrih, ne vem, smo obiskali prav vse vasi naše krajevne skupnosti Tuhin, tudi Češnice, iz kjer je prej klicala gospa, je pa okrog 5 ur dolg ta pohod. Aha, se pravi kar dolgo. Tako je. Kaj pa počnete po zimi? Zima je mimo, ampak me zanima, ali tudi po zimi organizirate kake prireditve ali bolj spite? Tudi po zimi se trudimo biti aktiven, ne spimo kot medvedje, če bi se malo pošalil, tako da vse dvakrat organiziramo smučarski izlet v tujino za naše člane, ki so vedno zelo lepo obiskani in mislim, da so člani tudi veseli tega in da so zadovoljni s takšnimi izleti. Pa ne nazadnje, tudi na ta naš praznik, športni praznik v Planico, vedno peljemo en avtobus naših članov. No, zdaj pa poglejva, kdo je z nami. Dober večer. Dober večer. Čer. Kdo je z nami? Kevin. Kevin? Ja. Odkud kličeš? Si še mlajši glas, ne? A, seveda. A, odkud kličeš? Ljubljane. Iz Ljubljane. Povej si, tudi ti, kaj je športno aktiven? Seveda. Imaš potem kako vprašanje za našega gosta? Ja, koliko članov se boje športno društvo? Športno društvo Tuhin ima kar 234 članov. To pomeni, da je praktično iz vsake hiše naše krajevne skupnosti vse en član športnega društva. Si tudi ti, imaš še kako vprašanje? Ne. Si tudi ti član kakega športnega društva? Ja, košarko treniram. Košarko treniraš, tudi kaj tekmuješ? Ja. No, super, potem pa veliko uspehov še naprej. Ja, hvala. Lepo povabljen na naš košarkarski turnir naslednjo leto aprila. Bom prišel. Slišel? Ja. No, adio. Hvala, adio. Ja, tudi legendarni ansambel bratov Avsenik je napisal oziroma igral tako poskočno polko, ki nosi naslov Skozi Tuhinsko dolino.